Stari grad naj bi včasih z Miklavškim hribom povezoval usnjen most. In ljudje so še v preteklem stoletju na Miklavškem hribu znali pokazati na obroč, pritrjen v skalo, ki naj bi most držal. Alma Karlin se je rodila drugačno, z vidnimi telesnimi hibami, tako da je zdravnik dejal, da bo otrok verjetno duševno prizadet. Kasneje se je odločila, da bo izpolnila svoje življenje z učenjem tujih jezikov. V 8 letih je prepotovala svet, odkoder je prinesla veliko idej za leposlovje, notne zapise, znanje o ljudeh, rastlinah in živalih, ter k sreči celo kožo, saj bi jo bili na Novi Gvineji skoraj da požrli ljudožerci.
Josip Pelikan je eno najpomembnejših imen fotografije v Sloveniji. V Celju je stekleni fotografski atelje, v katerem je ustvarjal. Ta sodi med najbolj ohranjene in opremljene ateljeje v Evropi.